koji kabarist dobro se dike, ona im je rekla da je prvo leto, kad se izgori, da je izmanjkal sadik na sejancu. A ne, to pomeni, da so ljudje spet začeli to saditi, kar je zelo razveselilo. Najokusnejša jabolka, to ni sam moj okus, ampak to so tudi priporočila starih knjig in tudi tisti ljudje, ki imate te sorte, a ne, se bi sigurno strinjali z mano. En zelo okusen je beli zimski kalvil, ki ga je pa že zelo težko dobiti. Dobite ga sam še v kakšnem kozijanskem parku. Drugače ga pa večinoma ne cepijo več, ker, zakaj? Ker ga ljudje ne poznajo. Tako da, to so te nekak te sorte. Koksova oranžna reneta, ena najbolj okusnih, nažalost pa tudi ena zelo občutljivih. Naraka, to je redko kjera sorta, je občutljiva naraka. In tudi zelo rada gnije. Dejansko vam plodovi, tretjina plodov vam lahko zgnije že na drevesu, ker je rab izjemno dobre lege. Morate vedeti, bolj ki je sorta občutljiva, pa božga, ponavadi božga, ki je okusa, boljše lege rab. Zato voščenka vam naj ni slabi, ali pa bobovc. Bobovce so včasih ob ceste sadili, zato ki je bila tam najslabša zemlja, pa še ena zanimivost, zato da jih ne bi noben kradil. Res, v starih knjigi sem to prebral, da so dejansko ob ceste dajali bobovce, kak je padel na tla, pa bobovc, ki zru, veste, da kaj z njim dost ne morate kaj dost početi. Ne? So jih obrali pa spravili za vzimanca. Ne? Če bi bilo pa kakšna druga sorta, bi jo pa hiter lahko porabutali. Evo, to so pa tiste sorte, ki so pa najbolj dejansko priporočene za skladišče. Bobovc poznate, a ne? Ampak bobovc je spet priplojit. Bobovc raste zelo bujno. Zato so drevesa bobovca ena najbolj bujnih dreves, kar jih obstaja. Tam je dol v Radovec, pri pumpi zraven, je en čudovit bobovc. Če ste se kdaj pelali med, pa ste videli na desno, ki je en star sadovna. Tist bobovc, zdaj ga 3-4 leta pomlajujem, ker prej 25 let ni bil rezan. In to ima to ima en drevo dost zase, za žlahto, pa še za marsikoga. Res, ker rodi po 20, lahko tudi 30 gaj, en drevo. Sam je pa res, da je premer drevesa iz ene krošnje do druga dela krošnje 14 metrov. In tak drevo rab biti samostojen, tak drevo ne more biti na vrtu. Zato, ker tam so ljudje hitro živčni, če gre preveč širok, pa ga začnejo rezati, bolj pa samo divja. In dejansko predelujejo doma les, ne pa jabolko. Tako da, to je zelo pomembno. Če nasadite en mogočen drevo, mu morate dati prostor. Tudi človek rab svoj prostor. Če vam vas nekaj dal, v en tesnem prostor, tudi ne bi srečni. Ontario, ki je praktično najbolj obstojna sorta, a tudi po knjigah, ali pa ta železnika je tudi še samo in pa zelo redka. In tudi Ontario je ena zelo sočna sorta, zelo dobrega okusa. Vse tele jabolka se bomo pa malo probali, tist buželo jih bomo narezali, pa se boste lahko tudi probali. Ker zelje Ontario je zelje recimo super za jesti. Do januarja je pa Ontario slabega okusa. Ni, ne razvije, ker jabolka so tudi potem superiorna, da razvijajo okus šele kasneje, ko poberemo, malo skire sorte. To tudi sade že večinoma ne. Banane že, no. Ampak druge sorte pa, če jabolka, pa slive, pa maline odtrgate, premalo zrele, veste, da nobenega okusa ne bo razvilo. Bojkovo jabolko ne poznate, to je zelo pisanje še v kakšnem dejansko-kozijanskem parku. Goriška sevka, sem rekel, je kot navizna sorta dobro, se pravi, za jest in za predelavo. Mošancel poznate, ampak mošancel rab zelo dobro zemlo. Mošancli so že tako zelo mehni, poznate? Mošancli so ponovati takole, večkaj res zelo šlo. In če nimajo dobre zemlje, so pa sploh zelo drobni in tudi okusem ne razvijajo. Kot zanimivost, mošancel je bila včasih ena od sort, ki je bila najbolj cenjena in so jih prodajali, izvažali in zelo dobro smo živzno. Mar si dosti preživljal od doma. Je pa tudi za vino dobro. Ampak tako še na to vino? Ne, mošancla pa nimam, zato ker nažalost ne poznam nobenega drevesa, ki bi bil še ta pravi mošancel. Če ga kdo pozna, je zelo, zelo je že dejansko, na Štajerskem se jih še dobino, ker je dejansko Štajerske. Tam so ga najdel.
najbolj, sam niso pa dokazali, da izvira pa prav iz Štajerske. Dobil je ime, zato ki je bil tam najden, niso pa dokazali, da bi bil pa avtohton, tako ki je bilo za Gorenjsko občinstvo. Šampansko Reneto, tudi ne, tak neprivlačen jabolk zgleda, če ste ga prele videli, lejte, ne zgleda glih fajn, a vidite, ta spoden je, zato, ga tudi, zato so ga tudi doskrat kam v ceste sadil, ker ga ni noben kradil. Je pa tako, a veste, tudi za mošancla pravijo, ne, za šampansko Reneto pravijo, da je to jabolk za diabetike. Češ, kar je bolj kiseltast. Zdaj, tle, ja vam povem eno stvar, ki se jo Mara zgodne zaveda. Lejte, če jabolk kislo sladek, še ne pomeni, da ima manj sladnorja, kot pa jabolk, ki je sladek. To sam pomeni, da ima toliko več kislin, ki ga vi vkuste kot kislo sladko jabolko. Če vam damo primer, kjer sadeš je bolj sladek? Sliva ali figa? Boste vsi rekli figa. Yeah. V resnici ima pa sliva v poprečju do 30% več sladkorja kot figa. Če čist dozori. Samo fora je, da imaš sliva ogromen kislin. In te kisline vi čutite in pa mislite, da je figa bolj sladka. In isto je pri jabolkih. Mars kjer jabolko, ki je kislo sladko, ima več sladkorja kot pa mars kjer jabolko, ki je sladko. Tako da ne, to je zdaj zelo tako. Šampansko Reneto mi na faksu sicer nismo nikoli analizirali, a ne, da bi zdaj videl jaz, če ima pa res toliko manj sladkorja, a ne kot pa druge sorte jabolka. Je pa tako, jabolka ima večinoma tam od 11 do 13% sladkorja. Se pravi, to pomeni, da ima 100 gramsko jabolko, 11 do 13 gramov sladkorja. Če pa na soncu ima veliko več sladkorja, to sem vam pa že prejeli. Ja, zato, tatvina je zato, ker ni bil prevlačen in so jo sadili mars, veliko so jo sadili, ker ni bila privlačena za jesti.